Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sredi resnice, tokrat pri gospodu Leopoldu Babiču doma, ki me je poklical in povedal, da ima v štalinki dve zajkli, ena pa naj bi skotila pet sumljivih zajcev, ki naj bi bili celo podobni podganam. In jaz sem se odločil, da seveda to raziščem, ta problem. Gospod Babič je zdaj tukaj ob meni. Dobar dan, gospod Babič. Čute, dobar dan. Pozdravljeni. Dobar dan, čute, situacija je resna. Ja, pa kaj se je zgodilo? Kaj imate to te mlade zajce? Jaz imam, da povem na kratko, zdaj gremo tako štenik, jaz imam dve zajkle. Ja. Vsaka v svoji gajbi noter. No, živi bog, ne more zraven. Še Pubec rabi dva ključa, ker hodi, vete kaj, imam štalinko, ko je zelo akustična. Aha. Zdaj pa Pubecu sem dal Slavke ime po, se vete, ne, po harmonikarku. A, vse niko? Ja, sveda, ne, in smo kupo, ker mali je res talent. Vsaki, ko prije k nam, ko rečem Slavc potegne, čujte, to vsi pravijo, tak, da vlači, da, mislim, meh, ne, harmoniko, ne. 13. Čujte, on je res taki talent, zato sem vas tudi prosil pol, da na radio tam rečete dve, tri besede, ker vete, brez, da kdo koga naprej tiši, tam se ne nikam priješ. Ti la vlačiš, koliko češite, tako od zadi ne potisne, ni nič, ne, se vete, kaj mislim. Dobro, ne znam dve zajkli, bok ne pride, no, čujte, ena zajkla brera, zdaj me je skotila mladiče, pet komado, in mislim, ko sem jaz prviš mladiče vun, ker možeš malo vun spustiti, da se to razlaufa, pa to da ne, po tiste kletke ožarejo, pa grizejo. Čujte, to postaj na hodlo. Jaz malo, pa jaz malo boljše pogledam, to je podganja glava. Čujte, to so kosmate, podgane. In se spomnil, kaj meni stari foter rekel. Ko imaš ti zajkle, pridejo podgane. Pa ne zaradi tega, da bi jih žerli ali bilo kaj. Nego stari pregovor je, če imaš zajklo, bajblo, pride stari podganjšek, ti bajblo tuč. Dobar podganjšek. Stari podganjšek pa podgane so v čredi, imajo svega poglavara. Najstarejši... Podgana, da bi se zajklo. Najstarejši samec, podgane, ne, je vodja tolpe, je podganjšek. In stari podganjšek je potreben kot sam satan. To meni stari foder pomejo. In vedno išče zajkle, take, ko so dostopne, in igre tuč, pol. Ne morem verjeti. To je že staro. Samo jaz sem rekel, jaz moram zdaj poklic za to neke medije, pa to, da to vidijo. Je to čudo narave. Eno, kaj te nastopiva do štalinke. Ja, zdaj gremo do štalinke. Slavko! Ja, ata! Ja, pojdi zdaj zravnče, novinar, tu, no. Ja! Dobar dan, kaj dva sina imate, ne? Slavko, tam. To je Slavko, 30, pa se brije. Slavko, na domači hrani. Koliko si star, Slavko? 13 pa pol. Eno. Kaj razred greš? Četrti. No, to je malo bolj pozno, šel. Aha, šel. Moja polanje mi nekaj, ja. No, Slavko, na domači hrani, se pa ne dej tako, zamislite ti 15, kako bo, pa kako boš špilo. Ne, gremo v štalinko. Kaj zašpilam? Ja, zdaj gremo prvo v štalinko, pa boš, ali ne, te pa daj kuj zdaj, eno. Kaj imate kako posebno? Kaj si, kaj bote, vi se kako zbrali? Ne, ne, kjera vam šeč da. Treba daj ti, kuj daj, svoj, eno od totih 30, kaj znaš, 30, zna. Ne morem več, no Slavko, dajte. Pa, to se vidi pubeca mojega kak vleče, kaj pravite? Ne morem verjeti. Pa je tako pa poje. Poje pa ni Olivera takega. Slavko, zapoj zravn. Od začetka, ne za mes. Tekle je po vodo šlo na visoke planine. Tekle je po na visoke planine. Tririti, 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 skongaši ti, tririti, skongaši ti, tririti. Gledajte, da vam kurjo kožo, tak poje lepo. Tririti, skongaši ti, tririti, skongaši ti, tririti, la la la. Ja, to pa je res krasno. Kaj ste vi to zdaj videli, gospod, to je bilo brezna. Slavko, pridi, da te kušnem, pridi. Ma to ja, imaš gubec, to dobro, da te kušnem, no. No. No, matero, kak je pridn, čuj. Pa da venga silo, ni, no to samo od sebe. No, jaz ne, moje. Po meni, je. Dobro, no, zdaj pretiravati ni treba, ne. Čujte, no in jaz to ti me zajci, imam zdaj probleme, jaz sem hotel, kaj bi še, bom te rekli, kaj za Slavko ta, ne. Ja, ok, bom nekaj probal, če bo šlo, ja. No, ki imate zdaj? Eno, kaj ti, ker jaz jih lahko dam vun, ne, samo te pozili grejo. Vidim, zdaj, ki so ja, no, tu noc se vidite, zdajce, mislim, zdajce. Samo ne vidim, zadi se skrivajo, nič ne vidim, zdaj, da je to je podgane. Evo, ne, to jaz ne engam, sem pa tegno, kaj, se vidite, to, to je, ko smata podgane. Meni to zgleda kot zajček, mali. Ja, kaj pa rep? Taki kratki, ko mora biti. Ja, pa mogo spustiti vun, samo zvedaj, kaj cajta, nijem dost. Ja, smo na popotnje delam, tu. Ja, ne vem, vi ste mene klicali. Stari podganjšek pride, pa te zajklo tuče. To je od nekdaj. Vi ste mene klicali. Gledajte, ja vam tako bil. Kisi, pubec, sem pridi.
Potegni še enkrat, no. Potegni, gremo poltim, ko neko jaknico kupo. Kero? Ja, pa kjero čez, Glavko, če pa si novinar, tako še... Kjero čez, daj. Dobro. Pa kar poj zdravom, čujte, kaj glas ima. Došlo na visoke planine, dekle je po vodo, šlo na visoke planine. Tririti, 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 skupnašiti, tririti. Ste videli, kaj zna? Vse zna špilat, vse zna, no. Je bil ti sunce male, kak si pridni. Dame, gospode, meni je zelo žal, jaz teh podganjškovih mladih nisem videl, ampak ištalinke pri Babičevih. Naslednje resnice sem bil spet reporter Milan, to naslednjič ne pozabite. Resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Od resnice reporterja Milana naravnost k nenapovedanemu obisku na